Odlično, pozdravljeni v oddaji Vesela žlica. Moje ime je Filip, to je oddaja, kjer jaz in Nastja, ki je v bistvu danes ni kuhava prav posebne jedi na zdrav način, danes pripravljava karbonaro in jaz imam občutek, da sem ti nekaj... Ti pripravljaš karbonaro, Filip, pozabil si predpasnik, najbolj ključna stvar vsakega kuharja. Vidite, to med tem, ko mi zrihtamo predpasnik, si poglejmo uvodno špico. Režija. Evo, najprej povem, zakaj danes Nastja ni z mano. Kot veste, jaz ne znam kuhati, nimam kaj dosti pojma v kuhanju, vse, kar si znam pripraviti, so jajca in Nastja ne bi me v tej oddaji učila, kako se, dajmo reči, stvarem v kuhini streže. Ker pa ste v prejšnji epizodi izglasovali, da bi bilo dobro, da sem danes sam, bom pa sam. In seveda, ker je Nastja malo stisnjena, reka Filip, kako šti pripravo karbonaro, se še vode ne zna zavret, mi je postala en tak prikupen recept, ki ga najdete tudi spodaj. In ta recept je imel okrog 10 sestavin plus ogromno enih, dajmo temu reči, postopkov, ker jih nekako jaz nisem začutil. Vse veste, kako je v kuhni, stvari je treba čutiti. Nisem je ostalo rekel, da dejmo mi nares nek svoj recept. Karbonaro, ker jaz se spomnim, kako sem bil mejhen, pa je to meni mama pripravljala, pa sem še rekel, aha, ok, dejmo malo Jamie Oliverja vprašati za nasvet, pa Gordona Ramseya in sem naredil nek tak recept, ki je v bistvu inspiriran s strani starih Rimljanov. Torej, narejen bo tako, kot so delali karbonaro včasih, ko so imeli zelo malo sestavin in predvsem bistveno, zakaj sem se odločil, da danes naredim po svoje, je zato, ker hočem prvič v življenju nekaj naresti boljš od Nastje. In če želim nekaj narediti boljš od Nastje, definitivno ne moram po tem istem receptu kuhati, ampak sem rekel, dejmo mi narediti nekaj po svoje. Najprej bi vam rad razložil, kaj rabite za kuhanje karbonare. Seveda obstaja več načinov tale, ne še tisti stari romanski. Prva stvar, ko načeljamo rabite, je, dejmo temu reči, slanina. Da vam povem tukaj malo zadnje zgodbe. Slanina, za tiste, ki ne veste, je ponovat meso, ki je odrezano s strani trebuha, prašička. Kaj so delali stari Rimljani? So uporabljali nekaj, čemer se reka guančale. In guančale je v bistvu ličnica tega izga pujsa in je taka dosti bolj masna. Zakaj masna? Zato, ker kasneje, ko bom razlagal o omaki, tudi Italijani niso dajali zraven smetane ali pa česa tazga, zato, ker so v bistvu, ker se je ta karbonara naredila v omaki od tega guančaleja. Ker guančaleja danes nimamo in tudi čale salata nimamo, imamo tole tukaj lepo že narezano, fajn je, če greste vedno, ker začajmo tako, ljudje se nekako branimo maščobe, vsaj večina, no, vsaj tisti, ki pravite zdravi živeti, in če že greste kupiti slanino, dejte vzeti tako, ki ima malo več maščobe, da se lahko potem ta sok ustvari. To je prva stvar, ki jo rabimo. Druga stvar, ki jo rabimo, je parmezan. Tukaj je že narejen parmezan in začajmo je tako, da Italijani, vsaj primarno, so uporabljali nekaj, čemer se je rekel pecorino. Gre za dajmo temu reči ovči sir, zanimiva stvar, jaz ne vem, kako zgleda, danes imamo tukaj parmezan, če hočete kuhati po originalnem receptu, pejte najdeti sir imenovan pecorino. Potem rabimo seveda jajca, rabimo testenine, rabimo black pepper in, oziroma black pepper, črni poper, in opcijsko rabimo česen. In to je v bistvu vseh 6 sestavin, ki jih rabite, če boste kuhali z mano po tem receptu. Če hočete kuhati po primarnem Nastjenem receptu, nad katerim sem bil zanič blazno navdušen, imate tudi njen recept spodaj in se lahko sami odločite, kateri vam bolj diši. Mi bomo pa zdaj nekako začeli. Kako bomo začeli? Rabite vodo in to vodo je nekako pametno dati. Nastja, kako se prežge štedilnik? Vidite, na teh stvareh je aha, tlele. In zdaj damo mi menu in se je on zažgal. In on se zažge in počakamo, da zavre. Večno vprašanje pri kuhanju je, koliko soli damo notri v samo vodo. Jaz glede na znanje, ki jih imam, seveda moje obširno znanje, dejmo temu reči, da je mogoče v vodo, ki jo rabite za pripravo za 2 do 3 osebe za karbonaro, treba dati ščepec soli. Zdaj, kako bomo mi do tega ščepca prišli? Zelo preprosto, danes sem izbral himalajsko sol, tole bomo dali notri. Takole. Kako preverite, če je dosti soli? Dobro vprašanje, velikrat me ljudje to vprašajo, ki vidijo, kako dobro kuham. Načeloma najboljši način je, da potem, ko voda malo zavre, da enostavno probate. In kar morate narediti, da glih malenkostno občutite, da je voda slana. Jaz bom seveda to zdaj pustil, da lepo zavre. Kar je seveda še pri kuhanju testenin pomembno. Jaz načeloma, ko sem vprašal Jamie Oliverja za nasvete, Jamie Oliver rekel, načeloma olja ne rabite dajati v samo
v same testenine. Ampak, ker imamo tukaj simpatično malinčino ekstra deviško olje, ga bomo dali, ampak res čist malenkost. Ni pa nujno, lahko tudi brez njega greste, sicer riskirate to, da se bodo testenine malo sprijele, ampak evo, malenkost olivnega olja. In potem, ko se to tukaj kuha, oziroma pripravlja na vretje, mi začnemo pripravljati tole našo omako. Kako? Dajmo začeti z korakom 1 in sicer to je to, da narežete tale guanča manole oziroma slanino, ki jo imamo mi. In kar je predvsem pomembno je, da daste to zadevo, ki ste jo narezali, da date v hladno ponov. Zakaj? Zato, ker če boste dali v vročo ponov, bo ful prehiter, dajmo temu reči, se spekla in bo dala dost manj tega soka od sebe. Zato je ključno, da najprej damo tole notri. Lepo takole damo notri. Evo, smo se lepo narezali. Danes pa kuhamo na čama za 2 do 3 osebe. Bo pa seveda tudi Nastja, ki je danes tamle v režiji in mi cel cel volko nekaj govori, predvsem nekaj v smislu Filip nehaj snemati, ločila se bom. Bo tudi potem ona to ocenila. In mi tole damo zdaj na, dajmo reči, tukaj pač klikamo, ker ne vemo čisto točno kaj delamo in smo mi tole dali gor. Potem, ko imamo tole, je pa zdaj en tak trik. To je opcijska stvar, čisto odvisno od tega, kaj hočete narediti. Ampak tole, dragi moji, je česen. Ne samo, da odganja vampirje, ba je, ampak tudi lahko ga date noter za to, da v bistvu, ko se ta slanina tukaj pač macerira, da potegne malo tega česen okusa. Vam boste pol kasnej ta česen ven vzeli, vam bom povedal kdaj, ampak za štart je čist dost, če veste, jaz bi tukaj rabil eno kuhalnico, za štart je čist fajn, da veste, da lahko date tale česen notri. In trik, ki me ga je naučil Jamie Oliver, je to, da prejem daš česen notri, kaj treba udariti? A ne, Madonna, jebem tiš. In damo tole noter, kar zlupino. Ne, damo tole noter, kar zlupino. Bom ti pa povedal, zakaj. Glej in se uči, ko temu pravijo. Čeprav, jaz mislim, da glede na to, kolikrat sem že kontriral nej, da tudi če bo moja karbonara boljša od njene, da enostavno ne bo hotla, kako se temu reče, da ne bo hotla tega priznati. Ampak pustimo zdaj to. Ko smo tole dali notri, gremo na naslednjo stran našega recepta. Veste, danes jaz prvič kuham, jaz res improviziram v kuhni, jaz enostavno toliko uživam v teh. Oziroma, gre se za to, jaz danes mogoče bom namenoma naredil kakšno napako, oziroma sigurno jo bom, ker če bi to slučajno skuhal dobro, pa bi mogel doma skozi skuhati. In tega si seveda ne želimo, fantje, kepca. Ok, popr, jaz že v tej fazi, mnogi kuhari predlagajo, da se da že v tej fazi, noter popr. Kako to naredimo? Prijemo popr in damo popr notri, ker prava karbonara more, čist malenko spicy more biti. In mi to naprej mešamo, tale garlic tukaj v sredini pustimo, malo ga lahko takole za okus pomeljamo tukaj vmes. Fajn je, da pol veste, kaj je garnik, pa kaj je slanina, da ne boste se zmedali. Evo, tole že tukaj lepo, Tom, če boš pokazal, že lepo gre tale maščoba ven iz slanine, če bi imeli tale guanta na mole, bi bilo še boljš, ampak ga nimamo. Ok, smo to naredili in v ločeni posodi začnemo pripravljati našo omako. Omaka je pa zelo, dajmo temu reči, kontroverzna. Zakaj vam bom tudi povedal v kratkem in sicer, dajmo, ovo šti zavrl, ker omako, večina modernih receptov, tudi tisti izmed Nastje, pa nič ni narobe s tem, priporoča, da damo v omako samo rumenjak. Da vam povem, zakaj stari Italijani niso dajali samo rumenjaka, je, ker takrat so enostavno bili, dajmo temu reči, vsi, mislim, tele gospodinje, pa babice, pa to so bili bolj reveži in njim je bilo škoda, kjerkoli del jajca, v tem primeru beljak, dati stran. Zato so enostavno celo jajco, dan notri v to karbonaro in mi bomo naredili isto. Danes kuhamo za 3 osebe in en tak pravilo čez palec. Tok oseb, ki je, tok jajc lahko date notri. Načeloma, če boste hoteli daj eksperimentirati z gostoto same omake, lahko vedno potem na vrh, torej recimo če jaz kuham za 3, pa če bi radi naredili stvar brg gosto, lahko date notri 3 jajca, pa še en ekstra rumenjak, samo rumenjak. Ampak jaz, ker danes tole delam prvič, sem kar držal originalne ideje in dal noter 3 jajca. Pri jajcih je pomembno, da jih date
da jih date noter brez lupine. Jaz sicer ne vem, enkrat sem recimo, to sem že Nasti razlagal, enkrat sem jedel kiwi, oziroma enkrat sem bil na neki VIP pogostitvi in so imeli tist kiwi, ki je lepo narezan in me je nekdo nahečil, da moram kiwi jesti z lupino. Pač mislim, uno kar je okrog in ni bilo dobar. In tudi par jajcih, če vas kdo hoče nahecati, da se tole je z lupino, prosim ne tega jesti z lupino. In tudi fajn je, če vam ta lupina ne pade noter. Imamo jajce številka 1, imamo jajce številka 2 in imamo, ne boste verjeli, jajce številka 3. In potem pa sedaj popolno nasprotno z Nastinim receptom bomo mi naredili nekaj, na kar prisegajo mnogi italijanski kuhari, nekateri ja, nekateri ne. In sicer pogledajte, kako se to, mislim, a čutiš, ne? In se on se dela, evo tale česenček še malo toke, wow, čurovito, čurovito. In naredimo tole in potem damo v tale jajca, damo noter sir. Ja, prav ste slišali, noter damo sir. Najprej tale jajca prežvrtlamo. Jaz sicer ne vem, kako se to dela, ampak videl sem v neki vdaji, da tako neki mahaš to stovinco in se to kar zmeša in dejansko me tole kar v redu rata. Evo, tole imamo. Evo, oj, kako tole lepo diši, madona. Evo, tole smo zrihtali. In damo že kar sem noter sir. Kako to zgleda, ja, ne boste verjeli, primete sir in date sir notri v ta jajca. Kar večino sira, kar nisem nekega mu pol vsem pustil za na konc, ne. Se veste, kot gre, crp, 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 crp. In mi tole lepo zmešamo, rata en tak lep zos sira in jajc. Gost, joj, kaj na videu. Mislim, vi tudi morate vedeti, lejte, mi dva znanstveno nam tukaj vedno prineseva najboljše recepte, ampak če vi pogrutate kaj svojega, mi dva bova vesela, jaz bom tudi vesel, mislim, se to, jaz v bistvu sparam pod mi dva, če bova seveda po tej oddaji še vedno fant in punca, kar je vprašljivo. In ja, jaz tole mešam, še malo mešam, ker tukaj pri mešanju mi manjka malo temu reči ritma, momentuma, ker se še vedno učim. Ok, in zdaj smo naredili tole. In bi nekako prišel cajt, da bi se špageti že zavrel. In evo, špageti so bili zavrel, kar je odlično. Iz te omake je nekako fajn, da recimo, ko to zavre ali pa po nekaj minutah, da tale garlik vzamete ven. Česen, ki smo ga dali noter, da ga enostavno locirate, primete in ga date ven. Tako. Okus je zdaj prišel ven, ampak to je res pro tip. To mogoče vam Nastja ne bi razkrila, ona sicer to bomo nam skozi dela, ampak so ene stvari, ki jih Nastja noče povedati, ker je tako dobra kuharca, jaz pa vam jih bom, ker sem pač slab kuhar. Ok, tole je zavred. Spet skrivna sestavina, noter morate dati špagete. Danes imamo tukaj pirine, režija pirine, Pirine testenine. Načeloma spet po receptu malo gremo v moderne smeri, prekrižane z to nostalgijo. V originalu se začamo uporabljati tiste ali tanke testenine, oziroma se vedno uporabljajo tiste tanke testenine. Danes smo šli na zdravo varianto plus na malo širšo varianto, s tem ni nič narobe. Ker imel sem načeloma, ne, jaz sem pričakoval, da bom imel danes tiste klasične... A, smrdi, nekaj smrdi. Hvala režija mi sporoča, da nekaj smrdi. Ne žge se, vidite, no, to pa so zdaj te pritiski, ker ona si želi, da bi jaz naredil napako. Ampak jaz se ne bom dal, jaz bom zdaj tole ugasnil, ker me je spravila pod pritisk, da tole smrdi. Torej, tole lahko malo ugasne, da tukaj vidite, kako je fajn te omakce. Čudovito. In zdajle bi bilo fajn, da najdemo način, kako se to odpre. Vidite, škarje iz režije mi svetujejo, da bi bilo pametno uporabiti škarje. In škarje smo tudi... In vidite, že sugestije. Ne, jaz sem lačen, dejmo kar... Jaz sem tudi lačen. Dejmo kar večino, takole. Hodil sem vam, če bi bili špageti. Sem imel pripravljena dva nasveta za vas, kako lahko date špagete v voro, da se optimalno razporedijo po posodi, ampak kar špagete nimamo. A bi namesto tega pojasnil svoje copate? Moje copate, ja.
Moji copati so pa, tole mislim, da je ti si iz Gospodarja prstanov Frodo ali Froda ali Gollum ali kaj je bil, čeprav mi tukaj to... Star Wars. No, pač iz Star Warsa, se dajmo reči eno in isto stvar. Tole imamo, tole se kuha. Kar je pomembno je, da preberete navodilo na embalažo, vsake testenine se drugač, malo drugače kuhajo in tukaj bomo dali 8 minut časovnice za kuhanje teh testenin, ki jih imamo tukaj v omari, ne omari, v posodi. Medtem, hvala lepa za tale nasmešek, Tom, medtem pogledamo, če tukaj je vse v redu in sedaj pustimo 8 minut, da se to skuha in mi se vidimo takrat. In mi smo nazaj v idealnem svetu, jaz sem to seveda ugotovil šele sedaj, vam predlagam, da začnete s pripravo omake šele takrat, ko že date testenine noter, ker so jo očitno da nareže v 8 minutah. In kar je zelo pomembno in spet, kar vam večina ne bo povedala, je, da pri pripravi karbonare, oziroma pri pripravi katerihkoli testenin, je fajn, če vzamemo, dajmo reči, vodo iz tukaj, ker jo boste mogoče rabili in jo bomo tudi mi pri pripravi same karbonare potrebovali. Fajn je, da noter ne zajamete kakšnega špageta, a to je že zgodba za kdaj drugič. Torej, pa v bistvu mislim, da bomo rabili še malo, še enkrat. Vi bi mogli videti, kako je mene Nastja med odmorom gledala še zdaj, ni jasno, kaj bo iz tega nastalo. Tudi meni ni čisto jasno, kaj bo iz tega nastalo, ampak bomo videli, v tem je čar kuhanja, kaj ne da, in vidite, zdaj tam že kašla na pol. Ne, ok, v redu, tole izklopimo zadeve in kar je pomembno, ko boste dali to v to, je fajn, da to izklopite. Vam bom povedal kasneje zakaj. Tole izklopimo, špagete oziroma testenine odcedimo. O, Madonna, čurovito. Seveda, ker smo dali premalo olivnega olja, se je del le teh prijel na dno, nič na robe, ne ustanejo tam, so že z razlogom tam. In potem damo mi tole na... Ouu, to je vroče, Nastja. In tole damo, dajmo temu reči, nota. In damo tole sem. Kar je fajn, wow, čudovito. Tukaj, na tej točki, ker ponavad bo tale vaša rinka še vroča in tudi tale je, oziroma ni spet tok, ampak lahko dodamo malenko z vode, nekaj smo jo tam ne vzeli, zato da se ta sok iz, dajmo reči, testenin, oziroma iz slanine, pač nekaj bi se mogli zgoditi v tem procesu, zakaj je to dobro, še ne vem, bom pogotovo malo kasneje, lahko dodamo še malo več, takole, evo, vse rinke so se ugasnile, wow, evo, že dobiva, če bi tole Tom posnel, že dobiva tale kremast luk, kremaste stvari, ko tole dodamo, potem ene parkrat vržemo, mislim, načama, pri tem metanju staja več tehnik, ta moja je verjetno ena izmed slabših, ampak ja, malo vržemo in potem, ko je tole vse ugasneno, ampak še vedno vroče, dodamo tole našo omako, torej jajce in sir, ki smo ga predtem zmešali in damo tole enostavno noter in zmešamo. Wow, čudovito, nastaja taka rumena barva. Fajn. Na tej, wow, poglej, točno to sem videl na YouTube, da bi mogli iz tega ratati. Lahko dodamo še malo gore. Ne preveč. Wow, čurovito, čurovito, Tom, lej, lej, poglej to omako, poglej, čurovito, čudovito, evo ga. Takole, zmešamo, potem bi bilo fajn načama, da še ene parkrat vržemo in potem je karbonara pripravljena za samo postrežbo. Ali bo to izpadlo dobro ali ne, bomo videli v kratkem, oziroma, čakaj, tele bi bilo mogoče še fajn tole malo prežgati. Kole, vržemo. Kaj se pa misli ugasnili? Ja, dobro vprašanje, veš, ker sem dobil občutek, da je treba ugasniti. Veš, to so eni občutki, ki jih je kot recimo tebi, ki si ne veš kuhanje, težko razložiti. Ampak ja, vmes sem ugasnil, sem začutil, da je to enostavno pravilno. Smo naredili to zadevo, evo ga,
Hopala, hopala. In sedaj je karbonara pripravljena za postreženje. Vstaja en prav poseben način serviranja karbonare, mogoče bo s temi širokimi rezanci je ne mogoč, tako da bomo to naredili brez tega. Takole. Vojla. Imamo rezance karbonara. Posujemo za malo sira. In imamo končni izdelek, ki ga bo sedaj preizkusila naša draga Nastja in mi bo povedala, kako se je pravzaprav cela stvar odrezala. Mene tudi. Tole bomo ugasna in imamo vilčko. Primi. Pridi v kadar. Pridi. Daj vilčo. Ali rabeš vilčko? Ne. Mislim, ja. Jaz sem za švico, jaz sem za švico. A res moram to uporabiti? Ja. Kaj če pa ne bi? Ja, ne vem. Ja. Kaj ne rečem? Moja je veliko boljša. A ne, no, Nastja. Ja, pa lupi. Moram ti pa pohvaliti za tvoj trud. Moj si rdeč, vem, da si za švico. To je bilo prvo Filipovo samostojno kuhanje. Jaz sem. In tudi recept ni upošteval moj in sicer ne vem zakaj. Ne, nekaj... Ja. A je za jest, sploh? Ja, malo bo še mogo skuhati, ne? Ja, se to se tudi meni zdi, ja. Ja. Jaz sem čist mokar, lej. Ja, čisti fajt. Jaz sem čist mokar, meni čist... Ne, ampak kaj manjka? Sol, absolutno sol. Ja, bomo dodali sol. Sol manjka. A ja, seveda jaz tega spak probal, mislim, če bi jaz to vedel, bi videl, da je. Ja, kot dober kukar moram vedno vmes probati, absolutno manjka sol, absolutno je preveč tekoče. Ja, preveč vode smo dali. No, trolivo vodo, kar je nesmiselno. Ja, Jamie je rekel, da moram vodo vnivati. Pa tole se li moraš še pač pokuhati, ne? Ja, jaz tudi mislim, ja. Tu moraš za enih par minut še. To mi jaz sem čist mokar, le. Ti si za špico. Posol zdaj malo posoliš. Se bo. Vse se da stvari rešiti, ok? Vse se da, vidite, vedno se da v kuhnosti. Ja, lahko dam to nazaj še malo. Jaz mislim, da je to 9,5, če daje stvari. Ne, sej drugače prvi, jaz sem pač pozabil si na koncu, ko si dal jajca še malo, vse nekateri pač to tako je, sam jaz mislim, da je fajn, da še mi ide malo tole pokus. Fokus ti je padlo. Ja, pritisk. A vidiš, kak je zdaj bolj, zdaj se omaka opila v testenine, a vidiš, solila sma, zdaj bo tole veliko bolj za jaz. Mislim, zdaj to pač bo za jaz. Ja, daj mi jaz svež krožnik. Svež krožnik? Ja, svež, dajma svež, da bo lepo zgledalo. In bomo še enkrat izgustili, vemo, da je zaključi dobro, kot se spodobi. Ja, dobro, vej, samo, a veš, ti si zdaj tle nekaj prišla, to so... Ja, rešila sem situacijo. Ma ne, se je bila že prej uredila. Ne, jaz moram povedati, da sem zelo ponosna na tebe, ki si se prvič v življenju lotil kuhanja in s tvojim receptom in si povedal veliko zanimivih vsebin in koristnih. Lej, pač piko na isem pa jaz naredila, nekaj pa moram v odaji tudi jaz kak se reče temu? Moraš dodati. Dodati neko, ne? Dodano vredo. Jaz predlagam, da začne več kuhati doma. Ja, ja, vse to je plan za leto 2020, je moj cilj, da bi pač Filip začel malo več kuhati. To si bom zdaj sam nam pripisala. Pa to zdaj dejansko bolj zgleda. Ja, ide, da je bolj zgleda, vse je boljši okus, bo zdaj veliko boljši. To bo zdaj desetka. Ja, bomo pa vidna, evo, to je to, super. Zdaj pa damo. Evo. Evo, maka se mora lepo fajno piti. Ja, ampak jaz sem hotel ono malo bolj tekočo verzijo narediti. Ne, mislim, da ni smiselno. Razen, pač, veš kaj, fora te ljudi tukaj moraš vejati, da okej, eni delajo ful srovimi jajcami te omake, ampak meni fajn, da se malo popeče, ne, že tisto občutek, da ješ srov jajce, da ni najboljše. No, toliko je tem. Bili smo tako blizu uspeha, a tako daleč. Ne, jaz mislim, da zdaj z veseljem bom tole probala, kaj sem malo tukaj. Ajte, sam on nek občutek, da je nekaj dala zran, čeprav je zdaj čist isto, ki je bilo prej, ampak... Zdaj, ful boljš, res je manjkala sol, ko se je pozabil dati, pa da smo malo tole, da se je opilo noter, zelo dobro.
sicer ne morem, ne morem reči, da je pač tvoja boljša kot moja, a veš, ko tu bi šla sebi zdaj v, a ne, ampak je odlično. Moram pohvaliti. Moram še dobro. Ja, bi si dobro. Vida, ja, sem pa nehal švicati. Ja, zdaj si se sprostil, ko si videl, da je zajestom. V glavnem, hvala, ker ste bili z nama. Recept Filipov in moj najdete v spodi, oziroma bomo zgori dala link na eno strano, ne? Do obeh receptov, da si lahko preberete, oba poskusite, so pa karbonare res fajn, ker so ful hitro nareti, ful dobri, pa lahko malo tudi eksperimentirate z različnimi sestavinami. Mislim, vse to verjetno, to verjetno veste, da je bil scenarij tako spisan, da jaz zardim in da pa naredim nekaj, kar ni v redu, da pa pač nas ne pride in pove, kaj ne bi. Nekaj to scenarij. No. Scenarij mislim, da jaz ocenjujem, nima veze, Filip. Dobro, no. Lej, spremi pohvalo, dobro ti je uspelo. Reš je dobro. Ja, tak da, to je to. Gremo zdaj jaz. Ja, dober tek in se vidimo v naslednji epizodi. Čau, čau. Najboljče.